Oh, dobro jutro. Jaz kar precej zamujam in mi je žal. Ne bi šla danes v to, sem hotela razložiti, zakaj, ampak v bistvu ne bom. Bom še malo počakala, da se mi kdo pridruži, potencialno. O, danes nimam kart, ki bi jih iskala, zato ker nisem še nikjer videla kart o teh, o katerih bom danes govorila. Danes se premikamo v slovansko mitologijo, kar je nekaj iskreno, kar me ni ful vleklo zadnje čase. In mislim, da je to zato, ker kadar sem jo začela raziskovati kakih 10 let nazaj, se mi je ful zamerila zaradi tega patriarhata, ki sem ga čutila tako. Ne, vedno so bili samo nekako moški v ospredju, moški udeleženi vse te rituale in to pač ni nekaj, kar bi meni štimalo v tem življenju. Tako da sem se odmaknila, ampak evo, tale mit me je pa. Ojla, dajte me pozdraviti, ko ste tukaj, da vas lahko pozdravim nazaj. Ta mit pa me je ful povlekel in mi je ful všeč in kar mi je itak ful zanimivo in zabavno in všeč. Ja, sem že rekla všeč. Je to, da v bistvu me ful spominja na keltski mit o vegetaciji. In danes bom povedala zgodbo o. V bistvu bom povedala zgodbo o zelenem Juriju, kot ga poznamo. Okay? Ampak preden začnem in bom kar začela. Moje ime je Tamara Mihalič. Za tiste, ki me še ne poznate, in sem avtorica tele knjige Ata prebujanje v žensko esenco in učiteljica polnokrvnosti. Za tiste pa, ki me poznate in ki se prihajate redno družiti, sem ob petkih v polnokrvno prebujanje, pa ful vam hvala in ful dobrodošli nazaj. Ful mi je lepo, hvala. In hvala za vse vaše komentarje in zasebna sporočila, v katerih mi sporočate ful lepe stvari ponavadi. Ponavadi to, za kar zgodbe v bistvu so, ne? Se pravi to, kako se nas nekaj dotakne, ne? V zgodbi in gre čisto mimo razuma. Včeraj sem o tem napisala pesem, ampak sem jo pozabila. V glavnem, na 2 kuvertah imam danes zapiske, zato ker včeraj sem tole študirala na našem igrišču, na tem, ko se je Svarunč igral in nisem imela drugega za zapisovati. Se pravi, to bo zgodba o zelenem Juriju in Mari. Okay? To sta bila oba otroka od Peruna. Perun je ta slovanski, se pravi, tu govorimo o slovanski mitologiji in še bolj konkretno o slovanski mitologiji na naših tleh, ker kot vemo, imamo več različnih vej Slovanov, ne? Mi recimo spadamo v južno slovansko skupino, vse, kar se tiče jezikov, ne? Potem imamo vzhodno in zahodno slovansko, ne? Recimo, vzhodno slovanska je ruski jezik, tam sem tega se zdaj spomnim, sem že malo pozabila jezikoslovje, ki smo se ga učili na faksu. In potem zahodno slovansko pa imamo poljščina, češčina, slovaščina in tako naprej, ne? Pa lužiščka srbščina. Tega ne morem pozabiti. V glavnem, ampak mi spadamo pod južne Slovane, tako da v bistvu ta mit, ki ga poznamo, ta mit, ki ga bom danes opisala, se pojavlja pri mnogih Slovanih z malček različnimi temi twisti, ne? In takšen, kot ga bom povedala, je poznan tukaj na naših tleh.
Zgodbo sem vzela na staroverci.si, mislim, da je njihova spletna stran. Tako zelo dodelana stran, no? Zelo, zelo veliko truda in fokusa je vloženo tja, tako da ful priporočam za tiste, ki vas mogoče zanima in še ne poznate. Tako da, ja, v glavnem, zgodba se začne na Božič. Ne? In Kelti so recimo tudi začenjali svoje leto, se pravi, Kelti so svoj dan začenjali zvečer, kadar se je zvečerilo, so rekli, aha, nov dan, ne? Se pravi, je najprej prišla tema in potem šele svetloba, ne? In tako na tak način so tudi začenjali svoje leto, se pravi, v temni polovici leta, ne? Če gledamo Kelte in razlog, da govorimo o Keltih, je enostavno to, da ful več vem o njih. In kakor vidim, so zelo, lahko ful potegnemo vzporednice med Kelti in recimo konkretno tam vegetacijskim mitom, ne? In me tudi malček spominja na Egipt, o katerem sem poslušala par dni nazaj, o Rajevem potovanju, ne? Tako da ja, Kelti začnejo svoj dan ob mraku, se pravi, ko se sonce spusti. In svoje leto začnejo tudi v temni polovici leta, na Samhain, ne? Kako se že dogaja? Noč čarovnic, Halloween je dan danes Samhain, ne? Se pravi, to je konec oktobra, zadnjega oktobra, ne? Oziroma 1. novembra, ne? Je ta prehod. In tudi se začne neki, karkoli, leto, dan, zgodba, življenje. V temni polovici leta je zame ful pomembno, zato ker se mi zdi, oziroma zame nekako odseva to večjo resnico, to globljo resnico, da dejansko vse prihaja iz teme, ne? Vse na tem svetu se rodi iz teme. Zdaj, ali iz teme maternice, v maternici je temno, ne, preden pridemo na svet, ali iz teme maternice, ali iz teme vesolja, ali pa iz teme zemlje, ne. In vsem tem, se pravi, telo, zemlja in vesolje, vse to je nekako tista zemlja, ne, element zemlje. Se pravi, vse se rodi iz neke zemlje, vse se rodi iz neke teme, ne. In na novega leta dan, v bistvu, so rekli tamo, Božiču se rodi tale Jurij, ne, ki ga potem poznamo kot Zeleni Jurij Šentjur, v katerem sem v bistvu lih pred kratkim bila, ker sem se peljala do tja z vlakom, se pravi mesto v Sloveniji, Šentjur, Šentjuri, Juri, Jura, Jurek. Jurek je pa mama v Medžimurju, en moj bratranec se kliče Jura. Se pravi, tale zeleni Jurij se rodi na novega leta dan, ki je v bistvu Božič, in se rodi Perunu, zdaj ne vem, če točno soncu, ampak vem, da se rodi Perunu, se pravi, od Peruna gromovnika, sin Perun je tisti, ki nekako bog neba in neviht in tako naprej, ne? Tisti, ki pošilja nevihto na zemlje, no? Na zemljo. In je zaradi tega tudi ful povezan z ognjem, ampak po drugi strani pa imamo tukaj tudi Svaroga oziroma Svaruna, ne, ki je pa bog sonca, ne, Slovani so ful častili sonce. In to je ful v bistvu logično, ne, ker kadar je več sonca, stvari rastejo in mi imamo za jesti, valjda so častili sonce, ne? To je tako zelo, zelo življenjsko in zelo organsko, ne, pride. In tudi tisti, ki ne preveč maramo, ne moram reči, da ne maram sonca, ampak tako poletno mi je ful naporno, recimo, in se moram skrivati pred njim, ne samo zaradi moje svetle kože, ampak tudi enostavno, ker mi pobere ful energije, čutim, ampak še vedno sem ful vesela, da ga vidim. Tako da to je neka, to je ful organsko, ne, pride iz nas. In se pravi, ja, tu je Svarok, Svarun, in je tale Svarožič, ne? In v bistvu tega Jurija enači v bistvu tudi s tam Svarožičem. Svarožič, o njem sem
Mogoče govorila že na zimski solstici, ko vem, da sem povedala prav zgodbo o zimskem solsticiju, pa ne vem, če sem ga v bistvu sploh omenila, ampak ja, Svarožič, novo sonce, ki se rodi na Božič, ne? Na Božič oziroma tam okoli zimskega solsticija, mislim, Božič je zato takrat, ker je bil prej velik prehodni praznik, ne, za staroverce od iz kjerkoli, ne, na svetu, oziroma govorimo, ne kjerkoli na svetu, govorimo severna hemisfera, ne, se pravi, kjer imamo decembra tale obrat in začnemo dobivati več svetlobe, ne, se pravi, na južni je lih obratno, ob ekvatorju pa itak nimajo teh prehodov letnih časov, tako da govorimo v bistvu konkretno za Evropo, ne. In Juri se rodi na Božič, Juri, zeleni Juri, Šentjur, Šentjuri, Juri, Jura, Jurek, se rodi na Božič Peruno in v bistvu tega ne štekam čist zakaj, ampak pridejo ti koledniki in koledniki so kukar ljudje od Velesa in Veles je bog podzemlja, se pravi pridejo koledniki in ga ugrabijo in ga nesejo v podzemlje, ok, se pravi rodi se v temni polovici leta in nesejo ga še v podzemlje. In pač tako mu pravijo izgubljeni sin, ne, temu Juriju, a sem povedala vse? Ja, ok, se pravi, ga odnesejo v Velesov svet, ki je pod zemlje in pol pač tam odrašča kot Velesov sin. Na kar, tu smo imeli zdaj Božič oziroma zimski solstici, potem čez 3 mesece, ne, če gledamo kolo leta. Zdaj, kolo leta je bilo ohranjeno v keltski tradiciji, ne, ampak si drznem trditi, da vse evropske stare civilizacije so imele neko predstavo tega kolesa leta in kakor ugotavljam, so si dosti bolj podobne kot različne, vse znotraj Evrope, ne, ki v bistvu ni tako velika, ampak zelo raznolika, ne, se pravi, z različnimi začimbicami. Tako da pol pridemo do 21. marca, ki sem ga letos čisto spregledala vse stališča zgodb, se mi zdi, oziroma ne vem, katero zgodbo sem povedala takrat, ampak evo, smo na pomladnem enakonočju, ki mu pravimo Jurjevo, oziroma tam okoli, enkrat marca, ne, je Jurjevo. In takrat pravijo, da sveti, mislim, ta zeleni Juri prinese pomlad, se pravi, takrat pride v poštev tista pesem, ne, ki smo jo peli. Došel je, došel zeleni Juri, naprej ne znam, ne, ampak ta, to pesem, ne vem, zakaj imam, se mi zdi, da smo jo tudi v šoli omenjali, oziroma ja, takrat je ta zeleni Juri pride in prinese pomlad. In zgodba gre, da zeleni Juri pride čez blato in čez vodo in iza morja. In to je tako ful pomemben simbolni pomen, zato ker iza morja dobesedno pomeni, da prihaja iz teme, da prihaja iz podzemlja, da prihaja iz drugega sveta. Ne? Se pravi, on je Perunov sin, ampak je odraščal kot Velesov sin. Veles je bog podzemlja, ne? In pride čez to blato in čez vodo in čez in iza morja in tu se priča, da je bil dejansko res v podzemlju. In iz podzemlja prinese s sabo točno to. Prinese vodo, prinese vlago, zato da so lahko zdaj rastline rasle. Ker če pogledamo, spomladi začne vse nekako ozeleni. Ne? Vse nekako ozeleni, sonce je močnejše, se pravi, Juri pride nazaj, Juri je tudi nekako mogoče na trenutke enačil s tem Svarožičem, ne, s soncem, se pravi, sonce postane močnejše in vlaga je, ne? Se pravi, tu so pogoji za to, da začne življenje rast. Ne? In kaj se še tukaj zgodi? Matih.
Aha, ja, še to. On stran morja, ne, iza morja, tale, to morje tukaj, oziroma včasih je, pomembno je, da je voda, včasih je reka, recimo v grški mitologiji imamo tako, da svet živih in svet mrtvih ločuje reka Styx. Ne? Zdaj v keltski tradiciji imamo recimo Avalon, je ono stranstvo, je other world, ne? Oni rečejo podzemlje, ampak rečejo other world. In v bistvu Slovani imajo tukaj tudi, imajo bolj podobno njim, se pravi, rečejo ono stranstvo, ne? Ne rečejo pod karkoli. Tako da, in ja, vedno je ta voda, ki ločuje svetove. Naš svet od sveta duhov, mrtvih, čarobnih bitij in tako naprej. Ne? Vse to živi ponavadi v onostranstvo. In se pravi, ja, to je še en indikator, da dejansko res prihaja iz podzemlja in prinese s sabo vlago, da lahko rastline rastejo in takrat na pomladno enakonočje se spozna tudi z Maro. In Mara je bila v bistvu njegova dvojčica po nekaterih izročilih, ampak vsekakor njegova sestra, ker je tudi Perunova hčerka. Perun je imel 9 sinov plus Jurija plus Maro, se pravi je bila njegova sestra in se zaljubita. In incest je dovoljen samo med bogovi, ampak Mara v nekaterih pesmih, ful je lušen tale članek, no, ki sem ga včeraj brala, se pravi, kaj potovanje boga vegetacije, mislim, da nekaj takšnega, ne? Ker Juri je bog vegetacije, kukar Green Man, recimo, v keltskem izročilu, o katerem povem kdaj drugič, no. Se pravi, njegova sestra dvojčica, ja, imela je v rokah zlato jabolko, se pravi, vse te različne pesmi, slovenske in severno-hrvaške, se pravi, kadar govorimo severno-hrvaške, imamo dostkrat v mislih tale kajkavsko narečje, ne, kamor spada Međimurska, tale in Zagorska in Podravina, mislim, da. Ne, sem pozabila, katera je tretja. Ampak ja, se pravi, v vseh teh pesmih iz Severne Hrvaške in Slovenije pravijo, da ima Mara eno jabolko in da ima zlato jabolko v rokah. No? In jabolko je simbol ljubezni, kot tudi privolitve k poroki. V bistvu, ne? Se pravi, njen ja je v jabolku. Jabolko ja. Kako fajn. v glavnem. Se pravi, to je bil pomlad. Spoznata se in zaljubita in ona reče svoje ja kot jabolko. In potem, se pravi, zdaj smo imeli zimski solsticij, pomladno enakonočje, zdaj gremo v poletni solsticij, ki je bil zdaj te dni. V bistvu solsticij ni samo en dan. Ne? Zdaj že leto pa pol mogoče, mogoče malo več ali pa manj, ker ja, časovne predstave nimam čist, ampak spremljam tako imenovano plimovanje sonca in lune, kar pomeni, da si v bistvu en tak zvezek, lahko vam ga pokažem, ker ga imam čist blizu, ker sem ga ravno kar odrabila, en tak zvezek. V bistvu pišem ure, kdaj vstane in kdaj zaide sonce in v katerem datumu je, kdaj je tranzit. Tranzit je tista točka, tisti trenutek, ko je sonce oziroma luna najvišje na nebu in se začne potem takrat spuščati. Ne? In se pravi, za sonce in luno pišem, kdaj vstajata in kdaj zahajata. In odkar to delam, je jasno, da solsticij ni samo en dan. Recimo konkretno vam lahko povem za letos. Od ja, se pravi,
Ja, recimo od 19. do 23. imamo iste čase, ne? Se pravi, sonce vzide ob 5.15 in zaide ob 20.57, ne? In to je najdaljši dan pri nas in traja 5 dni. In traja konkretno 15 ur in 42 minut. No? Se pravi, solstici ni samo en dan, ampak je tisto obdobje, ki se v bistvu razteza, ma kaj je, ne 10 dni, 2 tedna, sigurno, ne, je tisti nek portal, skozi katerega se iztisnemo in vse zame leto so bile energije tako ful močne, se mi zdi, oziroma, ful sem jih čutila, kako vplivajo in kako je lahko vse skupaj nasičeno in preveč zelo kmalo. Ej, dobro zgodnje jutro, draga. Ej, tebi tudi, draga. Pa jaz ni tako zgodnje, veš? Ampak vem, da ste vi 2 urci za nami. Tako da, dobrodošla. Danes govorim slovanski mit o vegetaciji, zeleni juri. In v bistvu ravno, ker sem govorila o tem, da solstici ni en dan, ampak da je konkretno 5 dni od 19. do 23. je bilo tako letos, da je sonce vstalo ob 5, pardon, do 22. 5.15 in zašlo ob 20.57. Recimo zdaj, danes, je ušlo 5.16, ne? Že 1 minutka kasneje in sam zašlo bo tudi 1 minutko kasneje. Tako da še vedno imamo 15.42, no? Tako da 1-2 tedna okoli 21, ne, se pravi malo prej, malo poli, imamo tale portal, no? In danes je Ivan je po slovanskem izročilo. Se pravi, Ivanje je tale božja svatba, ne? Imeli smo to, da sta se Juri in Mara rodila za božič, na kar so Jurija odpeljali v podzemlje. Potem imamo spomladansko enako noče, ko v bistvu Juri pride nazaj, došel je zeleni Juri, ne? Juri pride nazaj, predstavljali so si ga kakor enega mladeniča, ki je tako, ki je ves prekrit in ovit z rastlinjem. In pride nazaj na svet, prinese vlago, vse se razcveti, hail, zeleni Juri. In tukaj spozna tudi Maro in se zaljubi vanjo, Maro, ki je njegova sestra. In potem na Ivanje se poročita, je božja svatba. Zdaj, Juri je tukaj poznan tudi kot Janez, oziroma ne Janez, Krstnik, pardon, Ivan Krstnik, ne Janez Krstnik. No, čeprav, glede na to, da je to tako podobno, bi si upala trditi, da imaš kaj skupnega, ta dva poleg imena, ampak ne bomo šli v Janeza Krstnika. Mislim, da nisem sploh še povedala zgodbo o Salomene. V Salomi. Anyways, ta poroka med Ivanom in Maro. Ivan je tu, in tukaj, tale Juri je poznam tudi kot Ivan, kot Kresnik in kot Ivo Lado. Prav Ivo Lado konkretno je v eni pesmi, ki je meni najljubša, po mojem, prav krpocine mi grejo po konci, je v bistvu severno-hrvaška pesem, ne vem točno s katere pokrajine prihaja, ampak gre tako. Lep nam Ivo, kresna laže, hej, Lado, Lado, Ivo, Lado. In tako naprej potem govori to zgodbo in pač ja, govori o tem, kako Ivo Kresna laže, ne, oziroma loži v nekaterih izvedbah pesmi, ne, se pravi nalaga na kres, ne, to drevje in tukaj je, in Ivanje je dejansko poletni kres, ne. Kaj je tukaj še pomembno za povedati? Ja, se pravi, brat in sestra sta tik pred poroko, ampak mislim, da jima potem uspe. Ampak njun oče šele zdaj izve, se pravi, Perun izve, da se hoče sta tale. Včasih je imenovana tudi Lada, ne, Mara oziroma Lada, poročiti in je ful besen, ker mu ni kul, da se njegova otroka poročita in potem v bistvu pošlje grom, ki je njegovo orožje, nad vso to skupščino, ne,
ne, na, na, na vso to svatbo in v bistvu tu se ohranja v različnih pokrajinah po slovenskem in hrvaškem kot kamniti svati. Se pravi, vsi ti svatje, ki so prišli na poroko od Iva, Lada in Mare, so bili pač okamenjeni. In še vedno jih imamo kot gorovje, kar mi je meni ful všeč in sem rekla prav naslednjič, ko gremo v Međimurje, bomo se zapeljali do Zagorja, pogledati te kamnite svate, ki so nekje v Zagorju. Se pravi, ja, okameni, ja, in ostanejo v hribu, no, ampak ona dva se še vedno nekako poročita. In to je bilo, to je Ivan, je božja svatba, ne. Ivan je poletni solstici, je čas največje svetlobe, ampak tukaj tako, nas sam povabim malo k razmisleku, ne. Se pravi, jo, jih zadnjič sem videla en meme, ko mi je bil ful všeč. Se pravi, imamo zimski solstici, ki pravimo, o, rojstvo svetlobe, in potem imamo poletni solstici, svetloba je na višku, in potem tam na boginja si misli, excuse me, se pravi, to je sam ta naša, v bistvu strah pred temo, no, vedno pridemo na koncu do, na konca do strahu pred temo, ne, in te tendence, da, da častimo samo svetlobo, love and light in tako naprej, ne. Tako da ja, to je čas največje svetlobe in hkrati rojstvo teme, zato ker zdaj se mogoče še ne pozna, ampak kmalu, recimo konkretno avgusta se zame že začne, jaz že voham jesen v zraku in sigurno je to zato, ker je jesen moj najljubši čas in ga voham že ful prej, ampak tako, ne, se pravi, sonce začne počasi pojemati, ne, in keljska zgodba o tem je tudi ful ljušna, bom naslednjič povedala, ko imamo hrast pa bodika in kako se ta dva vedno tepeta in enkrat je, recimo v svetli polovici leta je eden, mislim, da hrast, ne, v temni polovici leta pa kraljuje bodika, ker bodika, božje drevce, ostane zelena tudi po zimi, ne, medtem ko hrast pa izgubi svoje listje. V glavnem, ja, kamniti svati, ona dva se poročita, Lado in Lada, oziroma Ivo in Mara, Ivo Mara. In potem, to je bil poletni solstici, to je danes, Ivan je, božja svatba, danes je ful fajn dan, Ivan, ne, Ivan, sveti Ivan, sveti Ivan je postal s prihodom krščanstva, Janez, ne, Janez krstnik, kamem s tem krstnikom, kresnik, Ivan kresnik, oziroma samo kresnik, šentjanš, ne, to so vse besede, s katerimi, pod katerimi poznamo Jurija, oziroma Iva Lada, ne, in danes je ful dober dan za nabirati šentjanževko. Pričem, ne vem, če je pri nas že, recimo začetek tedna sem hodila gledat, ampak ni bila še v polnem cvetu, vse ne tam, kamar jo jaz nabiram. Tako da, evo, danes je en dan, za 22. sem slišala, da je ful fajn dan na solstici, se pravi, to so te dnevi, ko se nabira šentjanževka. Tako da, to je to. In zdaj gremo počasi proti jeseni, svetloba pojema in ko pridemo nekje do jesenskega enakonočja, imamo smrt Iva in Mare. Sam da odprem miško to, ki je na balkonu. Dobre. Kajdi, miša. Ja. Ker, ja, kar se je zgodilo je, da v tem raju njunem je bilo nekaj časa ful fajn, ampak potem se tale raj malček izrodi oziroma Juri prevara Maro in ona je ful besna in uporabi očetovo orožje, zato da ga ubije. Zdaj, Mara je hčerka od Peruna, gromovnika in sonca in tukaj mi je bilo ful zanimivo in tukaj bi bilo definitivno zabavno še malček raziskati, ampak tukaj recimo Slovani prav v tej zgodbi imajo sonce kot
žensko boginjo, ponavadi je vedno moško, recimo imajo tudi Svaroga, Svaruna, ne? Ampak imajo pa tudi žensko in tale žensko boginjo sonce oziroma ne bi bila povezana z mokoš. In to je v bistvu ful fajn in me je ful spomnilo na to predavanje, ki sem ga poslušala. Mislim, da ja, včeraj in predvčerajšnjem o Hathor. O Hathor zgodbo sem že povedala in jo imam tukaj. Meni je Hathor zelo, zelo pri srcu. Tako me ful kliče, no? Ampak Hathor je v bistvu tale egipčanska Venera, ta prva egipčanska Venera, ker potem vemo, da imamo Isis, ne? Ki je precej mlajša boginja. Hathor je recimo iz tistih, recimo še 5000 let pred našim štetjem, ne? Se pravi tisto prvo obdobje Egipta, je bila takrat ona v bistvu njihova Venera. Ne? In tale Akara Sofija oziroma Kara Gilligan, ki sem jo poslušala v zvezi s Hathor, je rekla, da v bistvu vse te nekak Venera, ne, ta pot Venere, ki je pot, pot ljubimke, ne, in je simbolizirana z vrtnico in z jabolkom, ker jabolko nekako simbolizira ljubezen, je v bistvu pot sonca, ne? Se pravi, je boginja, Venera je boginja sonca, ne? Imamo druge, ki so bolj v arhetipu mame, recimo konkretno, tukaj imam Lady of the Lake, ne, ki je Morgan Le Fay, recimo, pa ogromno jih je, no, ampak imajo bolj to lunarno energijo, ne, medtem ko te Venere imajo sončno energijo in to je ful smiselno, ne, zato ker za Slovane je bila tale Lada oziroma Mara boginja ljubezni, ne, se pravi spet ta Venera, ne. Ker tu je esenca Venere, ne? Boginja ljubezni, se pravi tukaj srčna čakra, ne? Ful, poudarek na srčni čakri oziroma od tukaj nekako živi. Pravi, ja, kar se zgodi je, da Ivo prevara Maro, Mara je ful jezna in vzame očetovo orožje, ki je grom in strela in ga ubije s pomočjo tega orožja in takrat se Mara spremeni v Morano. Ne? Mara oziroma potem postane Morana. In Morano imamo še danes kot boginjo smrti. Jo imamo definitivno v tem arhetipu starke. Ne? Zdaj pač patriarhat je naredil svoje in pravi, da je grda in zlobna. Ne? In pač te smrti je treba itak jemati na simbolični ravni, ne, se pravi prav ta umor tudi, ne, konkretno umor Mare, umor tegale Ivota, ne, se pravi, jaz tudi jemam, kukor postavlja je mejo, no, ampak v tejle tradiciji, v zgodbi se potem Mara, zato ker je naredila, ker je v bistvu šla kontra življenju, ne, zdaj, tako, ne vem, če v bistvu se strinjam s tem, ne. Marsikje lahko preberemo, da je smrt kontra življenju v smislu, da je kršenje najvišjega zakona življenja, ne, ampak jaz se v bistvu ne strinjam, ker Kali me je naučila, da smrt podpira življenje. Ne? Smrt podpira življenje. Recimo naši predniki in mi še vedno, ne? Ko ubiješ žival in se ji zahvališ in se prej povežeš z njenim spiritom, absolutno vse to, ampak s tem, ko ubiješ, ne, s smrtjo, ta smrt hrani tvoje življenje. Ne? Tako da jaz zdaj na to tako gledam in in ja, in ne mislim v bistvu, da je kontra življenju, ne, zato ker tudi boginja, tista stara boginja, zdaj gremo 40.000 let nazaj, recimo te zgodbe so, iskreno nit ne vem koliko stare, ampak pa je, da so Slovani itak prišli šele v 8. stoletju, ne, iz tam
iztep v Aziji. Ne? Zdaj, kaj je res in kaj ni, ne vem. Ampak govorimo tisto staro boginjo, 40 tisoč let nazaj, konkretno boginja iz Losela, o kateri sem zadnjič govorila, boginja in samorok, ful lušna zgodba, ful priporočam, jo bom pripopala, oziroma tista Willendorfska Venera in tako naprej. Ne? One so bile boginje življenja in smrti, one so dale življenje in ga vzele. Ne? In to je ta ženska cikličnost, to je ta ženska cikličnost, ne? Se rodiš in živiš in potem umreš in potem se znova rodiš, ne? In zato je boginja tako povezana z luno, načeloma, no? Ampak tukaj se Mara spremeni v Mora, no? In v nekaterih tradicijah imajo še vedno tako, da nadijo Mora, no, iz slame in jo potem zakurijo, ko češ bodo pregnali smrt to zimo. Ne? In pač tudi je v bistvu Mara se spremeni v Morano, boginjo smrti, za čez zimo je zelo smiselno, zato ker včasih dan danes, veš, imamo gretje, imamo trgovine, kamor lahko gremo po hrano in tako naprej. Včasih ljudje, če niso imeli dobre leti, ne, jim je grozila smrt in dejansko so svoje leta šteli, prosim, Mišo, ne skakati, no? Miško mora počivati, smo mu dali dol opornico, ampak mora še vedno počivati. Zato dosti časa preživi v tej svoji kletkici. No? Ampak ja, včasih so svoje leta šteli, tako da so povedali, koliko zim so preživeli, koliko zim imajo na plečih. No? Kar je ful smiselno. Ne? Zima je bilo dejansko najtežje preživeti in takrat je večina ljudi. Tisti, ki so imeli za umreti, so najbolj pogosto umrli po zimi. Ne? Zaradi hudih pogojev, v bistvu, ne? Ker zima je preizkušnja. In potem, ko se ta Mara spremeni v Morano, in v bistvu, kar je zanimivo, je njena, koren njenega imena Mar oziroma Mer oziroma Mor. Ne? Jaz sem tu že velik časa nazaj šla gledati v etimološki slovar, ne, konkretno za Morgan Le Fay, ne, se pravi za Morgano, in je v bistvu prihaja iz morja, ne, je, pomen je tista, ki prihaja iz morja, tista, ki je iz vode. Ne? Med tem, ko tukaj v indoevropskem jeziku pa je tale koren besede mor, mer, mar, pomeni umreti. Ne? Se pravi, Mara in Morana ima sta obe umreti v svojem imenu. In pač, ja, Mara postane boginja smrti, kar je v bistvu tako. She does the dirty work, ne? Se pravi, valjda noben ne mara smrti, ne? In gremo pod takanc v njej, ne? Oziroma vse meni se tako, zdaj sem dobila tak feeling, no? Ne? Gremo pod takanc eni bogini in dajmo jo sovražiti. Zato ker, oziroma dajmo se bati in dajmo biti zelo proti njej, zato ker pač noben noče umreti, ne? Oziroma bolj, ko smo nepovezani z zemljo, manj si želimo umreti, manj sprejemamo smrt. Tako da, to je to in potem Mara Morana tudi umre za tem našim Jurijem in sicer na stari božič, se pravi badnjak, se pravi na božični večer, ki je dan danes 24. Se pravi dan pred solsticijskem obdobju umre. In tukaj sem videla tudi malček navezave na sveto Lucijo. Ne? Kako je že, mislim, da je Trubar napisal, jasno, kako ne vem, tipo da ima sveti Ivan, ima narta daljši dan in sveta Lucija ima narta krajšega. In potem sveta Lucija ima narta daljšo noč in sveti Ivan narta krajšo. To mi je bilo dobro, narta krajšo. Sej, mogoče niti nijem. Nar krajšo. Mogoče tudi nar krajšo, ampak ja. V glavnem,
ful hecna slovenščina. V glavnem, ja, tudi mogoče kakšna navezava na sveto Lucijo, iz katere prihaja Lucifer, ki je 13. decembra, ne, zdaj je krščanska svetnica, prej je bila pitaj Boga, ne. Tako da, ja, in potem umresta oba na predbožični večer oziroma pred temne zimskim solsticijem in se ponovno rodita na Božič. In to je ta vegetacijski mit in to je v bistvu tale cikličnost narave, ne? Ker naslednjega dne se potem ponovno rodita in ponovita tale vzorec. In... Ja, zdaj me sam spomnila, kako tudi mi v bistvu živimo v ciklih, ne, in kako radi ponavljamo ene in iste stvari vsako leto ali pa vsakih nekaj let in tudi tiste stvari, ki nas ranijo, no, zdaj me sam na to spomnila. Tako da mogoče malček več sočutja do tega, da ponavljamo stvari, ne, da se zaciklamo, kot pravimo, da je organsko v bistvu isti krog, ki ga poznamo naprej. Ne? Tako da mogoče, ja, mogoče lahko iz tega potegnemo to sočutje. Jaz ga definitivno bom. Ne? Ker tale cikličnost je res naravna in organska. Ne? In ko se naslednjič zaciklamo in ko naslednjič ponovimo isto lekcijo oziroma ko naslednjič se isto odreagiramo in se ne odzovemo. Malo sočutja, ne? Je zelo naravno in organsko, da gremo v krogih ljudje. Ja, in imamo tudi moč, da nekaj spremenimo. Sploh stvari, ki nas prizadanejo in sploh v tem delu leta, ko je kres, ne? In jaz ta kres res vidim, kakor tisti jaz si ga predstavljam, kakor srce on fire, ne, se pravi, srce gori, ne, in kadar srce gori in ogenj, ne, ogenj je ta del leta, ne, tudi zaradi sonca, ki je najbolj močno, ki dejansko žge, ne, in tale ogenj je tisti, ki lahko transformira stvari. O, kako lepo se je to zdaj povezalo. Kako mi je všeč narediti mašnico potem na koncu, da se vse skupaj poveže. In ker je ta del leta tako močen in mogočen, ker je, mislim, itak je celo leto, ampak zdaj imamo res tisti ogenj, ne, ogenj je sprememba, ogenj je tisto, ko rečeš, zadosti, fuck off, thank you and fuck off, ne. Ogenj je tisto, ko lahko dejansko postaviš mejo nečemu, kar te rani znova, ne bi šel. Rani znova in znova. In zato, ker je zdaj ta potenten del leta, bomo na mlaj, oziroma na mlaj se odpre, se odprejo vrata, se odpre portal na to potovanje. Bomo imeli potovanje v polnost polnokrvna, ki je v bistvu tukaj z namenom, da ustvari tisto oazo, točno v prostoru in v času ustvari tole oazo, v kateri se ustavimo, ne, in nehamo bezljati. In ja, poletje je tako, ko smo dosti bolj nagnjenih tamo k izkoreninjenju, ne, zato ker pač ful dogaja, dnevi so dolgi, gremo dosti krat čez sebe in tako naprej, ne. Med tam, ko potovanje v polnost nam ponuje ravno ta prostor in čas, v katerem se lahko ustavimo in v bistvu oglasimo, ker tu pride naravno in organsko, da se oglasimo takrat sabo. Ne? Kadar se ustavimo in kadar malček zagrnemo zavese zunanjemu svetu in pridemo sem in smo tukaj z zgodbo, ki ima čarobne lastnosti, dobesedno, tam sem pisala včeraj tudi, in smo tukaj z zgodbo, ne, se prebudimo v en drug del sebe, ki mu jaz pravim polnokrvnost, oziroma ženska esenca, globoka ženska modrost, ne, v katero se prebudimo in naredimo naslednji korak bolj v skladu s tem, kar smo v tem trenutku. Ne.
Tako da, če vas potegne tole, o čemer sem ravno kar govorila, in če rade se učite skozi zgodbe, in če se rade samo ustavite, in če rade imate izgovor, zakaj v sobotah ne morete skuhati kosila, zato ker bo ravno takrat, kadar se kuha kosilo, namenoma med 11 in 1, zato da se naučimo delegirati. No? In ja, mogoče bomo kdaj kaj prej skuhali ali pa potem, ampak namen je tudi v tem, da vstopimo v ta arhetip kraljice in začnemo delegirati, ne, stvari. Ej, a lahko in prosimo za pomoč, ne, nekaj, kar nam je v bistvu vsem, ne, ampak imamo različne razloge, ne, moškim in ženskam je ful težko prositi za pomoč in nam ženskam, zato ker je pač dejansko v nas, v naših telesih še vedno živi praspomin, ki ga mnoge ženske izigravamo še dan danes in to je ta manj vrednost, ne, se pravi, ni resnica, ampak je nekaj, kar je bilo pač položeno v nas, da je ženska kot spol manj vredna kot moški. Se pravi, ne glede na to, kaj vse naredi, nikoli ne bo dovolj. Ne? Med tem, ko moški, in ravno zato, ker niso stvari v ravnovesju in ker nimamo ženske in moške esence v tem svetu v ravnovesju, je tako, da moški pa ne prosijo pomoč, zato ker so pa tisti več vredni, ne pravim, da tako se počutijo vsi moški, pravim, da je tu moška esenca, ne? Se pravi, moška esenca pa je tista več vredna, ne? In torej popolna in nezmotljiva. Ne? In zato zadnje čase pravim, da smo v bistvu ful nagnjeni k temu, da fantke vzgajamo v narcise, ne? Ravno zaradi tega, ker ni ravnovesja med moško in žensko esenco in ker smo vse vrline ženske esence potlačili in zaprli tja not globoko vase, ne, zato se potapljamo navznoter in navzdol na tem potovanju, globoko vase, ampak nikakor jih ne kažemo v svetu. Ne? Oh, ful dobro. V bistvu zdaj sem začutila toliko strasti do tega dela, tako da dej pridite, no, na potovanje v polnost, bo ful fajn. Jaz se tako veselim spet deliti to. Imeli bomo 7 čudovitih, insightful zgodb, skozi katere se bomo učile, oziroma skozi katere se bomo prepoznavale. No, enough said. Pripe. Tako da to je to. Ful hvala vsem, ki ste prišli in tudi odšli in se boste mogoče vrnili in vsem, ki ste tole pogledali do konca, pa sploh. Aha, še komentarčke moram, ne, v bistvu pogledati. Nina Rifel piše, ravno sem pomislila na Svaruna in odkje izvira ime, ker si ga sigurno skrbno izbrala in mi je ful lepo in evo mi odgovoriš. Ja, v bistvu je ime Svarun kar samo prišlo. Svarun ni imel imena, dokler nisva šla iz porodnišnice. Je bil fant Mihalič. ampak itak sem, in to je zato, ker pač takrat še nisem zaupala. Še nisem zaupala svoje intuiciji in svojemu vedenju, zato ker v bistvu celo nosečnost. Sem imela tako 3 imena, všeč mi je bilo Tristan, za katerega sem potem videla no way, zaradi neke te konotacije. Sem začutila tako konotacijo, ki ni bila v skladu s tem, kar sem nosila. In potem sem imela ime Alvin, ki je v bistvu Svarun praktično, ker Albino pomeni bel svetov. Ne? In Albin je bilo ime mojega nonota. Ampak potem kar nekako si je zbral ime Svarun, no, jaz sem pustila čakati. Tako da jaz Svarun, Svarok, Svarožič, bog sonca, bog ognja in tu ime mu tako paše, da sploh ne bi mogel biti nič drugega. Tako. Pa ni napravi sočutje, ja, sočutje do naše cikličnosti, sočutje do tega, da se zaciklamo in da gremo, da nam je naravno iti po isti poti, ki jo že poznamo, ker nam je tako pomembno, da nekaj poznamo, ne, in da se počutimo varne v tem svetu, kjer se v bistvu ženska esenca že tisočletja ne počuti varno. Ne.
Thank you and fuck off. Yes. Tako da to je to, dragi moji, drage moje, ful hvala, ker ste bili tukaj. Danes čutim, wow, danes čutim ful mi je bila všeč ta zgodba, ful mi je všeč, kaj se je razvilo iz nje in tako ful se mi zdi pomembna, no, se mi zdi tako lepo zaokrožena, tako lepo zaokrožena, da se lahko samo še poslovim v bistvu zdaj in to bom tudi storila. Tako da hvala vsem, ki ste tukaj in ki všečkate in komentirate in delite, to mi ful pomaga pri tem, da zgodbe sliši več ljudi, ki jih rabi. In kar se mene tiče, vsi rabimo več zgodb in več poezije v svojem življenju. Tako da ful vam hvala. In ja, se vidimo naslednji petek z zgodbo, o kateri ne vem še nič, oziroma za katero ne vem še, katera bo. Ampak ja, če imate kakšno željo, tudi ful rada. Kako se reče? Na, pa je šla, je že v trsti beseda, čakaj. Ful rada izpomnim tudi kakšno željo sem. Ful rada tudi zlata ribica, ne samo riba po horoskopu. Ok, mi gre že na otročje. Jaz se bom poslovila, čeprav ful uživam. Jaz se bom poslovila, ful vam hvala, ker ste bili tukaj. Se vidimo naslednji petek in še pred tem, a je pred petkom? Ne, zdaj ne bom preštela. Katerega smo danes? 24. Še pred petkom pa se vidimo na potovanju v polnost, kjer vas pričakujem. Čau, lep dan. Hvala za srčke.